Živja, moje ime je Veronika, sem diplomirana kozmetologinja magistra industrijske farmacije in danes bom govorila o polženju. To je izraz, ki sem si ga jaz izmislila, slovenski izraz za angleški izraz slugging, ki ima na TikToku že preko 235 milijonov tagov. Ni pa mogoče sploh nova stvar za nekatere, ne? Jaz sem se pa odločila, da bom naredila ta video, zato ker mi je ena sledilka napisala, da je v bistvu po mojem priporočilu, kjer sem v enem videu, da se ne spomnim katerem, omenjala, pač, da se da tudi vazelin lahko na koncu v večerni negi kože. Je rekla, da se je koža res popravila in da njena suha koža še nikoli ni izgledala tako dobro. In ja, je res preprost trik, plus vazelin je poceni. Tako da, ja, jaz sem si izmislila ta izraz, slugging, polženje, zaradi tega, ker slug pomeni polž. Pa nisem vedela, kako naj jaz to obrnem slugging v slovensko besedo. In sem kar rekla, da je to polženje, da ne bomo neka sluzenje ali pa ne vem kaj, pač te druge besede so mi bile tako že malo preveč ogabne. Gre vse zato, da ko imamo suho, rdečo, pekočo kožo, ko je naša bariera skratka popolnoma uničena, lahko uporabimo popolnoma inertno snov in to je vazelin v zadnjem koraku v večerni rutini kože. Kaj v bistvu vazelin na koži naredi? Vazelin kožo le prekrije in s tem onemogoča izhlapevanje vode iz kože in pa, da bi kakšna umazanija ali pa kakšni mikroorganizmi vdrli pač v kožo in s tem povzročili kakšno večje vnetje oziroma nadaljevanje. Kaj se skozi kamera trese? Veronika, spusti mizo. Se bo nehala? Ja, okej. Ja. Jaz bi mečkam povedala o sami zgodovini. Zdaj, vazelin obstaja že zelo dolgo. Američani pravijo, da se je vse začelo pri njih v Pensilvaniji v 15. stoletju. Ko so si tam v bistvu neko indijansko pleme, so si že svoje ranice, ko so delali vrtine in podobno, so si mazali z seveda takrat še neprečiščenim vazelinom, niso vedeli, da je to pač vazelin, to je bil nek stranski produkt, ko so kopali vrtine. No in potem je na to območje prišel gospod Robert Chasebro iz Brooklyna in je videl, kaj v bistvu v tistem času, potem v 19. stoletju delavci počnejo, isto mažejo, utirajo to nek koprodukt iz vrtin v svoje rane. In je on rekel, da bo to odnesel v svoj laboratorij, tam je prečistil tole snov, in si v bistvu sam zadajal neke rane in potem si to utiral in videl, da se res rane celijo. In potem je leta 1870 ustvaril brand vazelin. Torej, to je brand. Vazelina je pa veliko, lahko tudi dobite v DM-u, imajo Baleja vazelin svoj, razne lekarne imajo svoj vazelin. Zdaj, kaj je vazelin? Vazelin je taka kompleksna zmes ogljikovodikov in nastane tako, da se surova nafta, ki pač, ko izkopavajo nafto, ko delajo vrtine, se mora potem razvoskavati in hkrati nastaja tudi vazelin. Neprečiščen, ki se ga kasneje zelo, zelo, zelo prečisti. Torej, je nek stranski produkt pridobivanja nafte. Torej, stranski produkt. Zaradi vazelina se ne koplje teh vrtin. Samo, da smo nejasni. No, to ko vazelinu se je že zelo dolgo vedelo, da ta snov pomaga pri celjenju kože. Potem pa je ta izraz slugging, o katerem govorim, torej polženje, nekje leta 2014 na enem forumu Reddit v ZDA spet prišel ven, oziroma prvič prišel ven. In potem ga je zdaj leta 2020 Charlotte Palermino, to je ena tiktokerka, ena estetičarka, instagramerka, ki ima pač velik vpliv na vseh teh spletnih omrežjih, ga je spet naredila
viralnega in so vsi možni videi nastali na podlagi slagginga. Je pa res, da mogoče majčkeno pretiravajo te videe. Vi ne rabite, ko boste videli koga tako ne rabite toliko vazelina. Vazelina porabite za obraz toliko, da vam prekrije, rečejo za grahovo zrno, toliko, da vam prekrije cel obraz. Saj vazelin kar hitro prekrije cel obraz. In pa seveda kot zadnji korak v negi kože, zaradi tega, da vse te učinkovine, ki ste jih prej nanesli pod sabo, lepo zapre. Vazelin sam ne bo dal koži vlažnosti. Zato je pomembno, da pod vazelin nanesete neko vlažilno kremo. Če imate porušeno bariero, ja, to je bil ta video, ja, o porušeni barieri kože. Če imate porušeno bariero, najprej, naprimer, najboljš tisti Cicaplast balm, posod imam modrice, jaz jih takoj dobim. Najprej Cicaplast balm, pa potem, naprimer, tale vazelin čez. Tako da vedno morate nek vlažilec, zaradi tega, ker sam po sebi vazelin ne bo vlažil. Plus ne pod vazelin dajati kakšnih aktivnih učinkovin, ko so razne kisline, ko so razne, naprimer, glikolna kislina, laktična kislina, salicilna kislina, ne daj bože, potem vitamin C, retinol. Teh aktivnih učinkovin takrat, ko dajete vazelin gor, ne kar uporabljati, zaradi tega, ker ta okluzija lahko v bistvu ustvari večjo potentnost teh učinkovin in vam bo lahko zelo ziritiralo kožo. Tako da to je pač samo en nasvet. Drugače pa jaz tudi ne bi priporočala ljudem, ki imajo pač res mastno kožo in pa ki imajo kožo nagnjeno k raznim aknam. To je vseeno okluziv, torej nekako zapre kožo. Drugače, če imate tle, tam ali pa tle kakšen mozolj, to je pač normalno, to imamo vsi. S tem, da rešimo dve zablode. Torej, eni pravijo, da ta vazelin vsebuje karcinogene snovi. To ni res. Vazelin je že toliko slabega glasa pokasiral, da je res toliko testov na njem narejeno. Mogoče je ena najbolj testiranih snovi za kozmetiko, da je res varen in gre čez toliko procesov čiščenja, da je mogoče najčistejša snov v kozmetiki. Če boste imeli neko naravno karitevo maslo, pa ne vem kaj, spet se maje. Bo verjetno dosti manj prečiščeno kakor tale vazelin. Tako da, kar se tiče teh nekih karcinogenih snovi, to se sploh ne rabite bati, to je pač nek larifari, ker nekdo nekaj vzbuja, nek strah. Plus, vazelin se ne vpije v kožo. Vazelin ostane na koži. To si zapomnite, da ne bo pač slabo za kožo. Ne, ker se sploh ne vpije v kožo. Ena zabloda je tudi, da ni okej za okolje. Ker prihaja iz teh naftnih črpališč, ni pač fuj nafta ali karkoli. In da pač ni ekološko ozaveščeno in podobno. Ampak v bistvu je to stranski produkt. In mi s tem samo ponucamo tisto, kar že itak pri nastanku nafte nastaja. Tako, kot sem prej rekla, vazelin se ne dela vrtim posebej za tega, da se vazelin dela, ampak se kvečemu ponuca tisto, kar nastaja pri tistem, ko se črpa nafta. Tako da kvečemu probamo čim več porabiti iz tega, če že delamo pač take posege v okolje. Tako da, kar se tega tiče, tudi ne rabite skrbeti. Ja, malo se sliši nafta, pa ne vem kaj, iz česa vse so snovi narejene. Ne, to je že toliko prečiščeno, da ni nič več podobno tistemu, kar so včasih mazali na rane neprečiščeno, pa je vse celo. Tako da, glede tega se ne rabite skrbeti. To je bil slugging. Zdaj, če imate kakšno vprašanje, me kar vprašajte. Jaz temu rečem polženje, torej naj bo tudi slovenska beseda, saj imamo veliko slovenskih besed, slovenski jezik. In če pa imate kakšen boljši izraz, mi ga pa povejte. Pa bomo pa spremenili, saj je še vse v nastanku. Drugače pa prijavite se na moj kanal, lajkajte vsebino, ki vam je všeč, do naslednjič pa lepo se imejte in čau, čau, ne gledajte mojih modric tle, čau.